Nič ne izgubimo, ko gremo s tokom sprememb naprej. Izgubimo, ko se ustavimo. Zaradi več razlogov. Prvi je ta, da se je izgubil pogled v pot vnaprej. Drugi je, da se nabirajo balasti starega, ki je preživeto. Zato le korakati naprej in prebivati bariero, ne glede na vse. Kako si pomagati, da vidiš? Da vidiš naprej in nazaj, kar si storil. Da razgradiš bariero prikrivanja oči. Treba je opazovati, zaznavati, gledati. Zaznavati z vsemi svojimi čutili. Presojati svojo glavo, imeti kritično mišljenje in odprto srce za vse, kar se ti v življenju dogaja. Brez obsojanja in brez ignorance. Zato je potrebna nova praksa za te nove razmere, v katerih se nahajamo. To velja enako za vse. Vsak ima svoj križ, povezave energije med zemljo in nebom, ljudmi, živalmi, rastlinami, biti zemlje in skupnostjo, v kateri živimo. Danes je kot vsak dan merilo, kako se izkažemo. Jutri je spet priložnost in tako naprej. Tako lovimo nove priložnosti, čim bolj kreativno. Zemlja nam sporoča, kako je ključno razumeti dinamiko sprememb.